18. april 2026 odhajamo na drugo današnjo soto, ki se imenuje Koprivnik. Zdaj sva bila na Blegošu, od Blegoša do sem je 5 minut vožnje. Moram pa povedati, da je cesta že kar v tako srednje slabem stanju. Parkirišče tle je obilico prostora, da se ga da kam parkirati po želji. Tale pot pride iz smeri Mladega Vrha, kamor imamo še pol nameniti, če se bo nam dalo. Zdaj se pa gre tle gor, tle imate lepo novo tablo. Ja, ampak tle se ti piše na veliko, na 15 mestih, ne. Med gorami pa Koprivnik. Tako da se odpravimo zdaj tle gor po tej potki. Je pa po mojem nekih 200 višincev za narediti. Koliko se jaz spomnim, enkrat doslej so že bila tle, je bilo zelo zaraščeno, upam, da zdaj tega podrastja še ni toliko, da bo bolj prijazno do pohodnikov. Torej, Koprivnik, S5 Charlie Papa 005, spet na hitro par zvezd samo na UKV-ju pa na SSB-ju, mislim na FM-u pa na SSB-ju. Pa greva pa naprej. Potem bova šla pa prvo verjetno dol od Mladega hriba direkt navzdol po tisti poti, ko sva na zadnjič lansko leto, ko sva bila na Mladem Vrhu, šla po gor. Jaz še pa samo navigacijo vklopim za vsak primer, ki sem jo pozabil in se slišimo malo više, oziroma gledamo malo više. Prvi del, kot rečeno, poteka po tem lepem širokem kolovozu. Pol naprej pa, kakor sem zdaj na navigacijo pogledal malo več variant, bova videla, za katero se bo odločila. Tam, ko bo manj poraščeno. Tile hrebi so pač bolj poraščeni. Kolovoz se še vedno spenja. Na drugo stran, če se jaz ne motim, se vidi Mladi Vrh. To je vse res zelo, zelo na kupu. Tako da se splača vse obiskati čim prej, preden ni preveč zelenja na tleh. Tale kolovoz nas pripelje čez te travnike in tle imamo zdaj dve variante, gremo naprej tle gor ali pa tle zavijamo levo, vidimo, bomo kar levo zavila, ker je bližnjica. Tle gor. Ja. Tule po želji se lahko gre pa tudi tle gor naprej. V tem mestu so spustila kolovoz in sva se podala direkt gor v Hosto. Je tudi označena potka, nekaj podrtega drevja tle gor pred nama. Ampak vidimo, da gre potka okrog. Mogoče bi bilo celo boljša varianta, da bi šla po uni, tam, ko sem rekel, kar naravnost okrog. Ampak vse gre. Se pravi, zdaj pogledajte, zdaj je že tole podrastje kar je začelo rasti in pol je to ubi bože poleti. Kaj je? Ja. Čemaža pa letos, čez manj stopiti. Res, čemaža res letos srečujemo vse posod, kamor gremo. Če se vam ne hodi gor po Hosti, po tem Čemažu, pač greste tam naravnost po oni cesti in se izognete tej strmini. Midva so pač malo presekala, pa nazaj bo šla pa po cesti. Tudi cesta je poraščena s Čemažem, ampak je bolj prijetno. Zdaj, prosim. Zdaj moram pa pogledati, kam se gre desno ali levo. Po mojem, da se gre desno, bom videl. Moram na navigacijo pogledati. Tako nismo vedeli, pač nadaljujemo naprej po kolovozu, ne tam na travnik. Se imate tudi znake planinske. In zopet nazaj v Čemaž. Lepo, ne? Lepe zelene barve.
Ko pridete po tem kolovozu do te naravne bariere iz mladih bukovih ali kakršnekoli dreves, mislim, da je bukov, se pa zavije desno gor na tole gozdno potko in naprej v raj Čemaža navzgor. Dan je še vedno zelo lep. Glih tak mali vetrček nama malo olajšuje. Tako zgodaj spomladi je tudi tale Koprivnik lep. Ta gozdna potka se tle počasi končuje in stopimo na travnik. Potem pa, kakor se jaz spomnim, je bilo že čisto blizu. Malo nekam se pa že vidi. Še par korakov po tem lepem gozdičku in prišli bomo na vrh Koprivnika. Klopce. So še klopce, ali so samo neke debla so. Spomnim se, da je te bilo toliko muh, da sva sam pobegnala, da se ni dalo nič delati. Tle pa spet če imaš. Primož, super, S57 Velenje, 5-9 si na Koprivniku, Charlie Papa 005. 5-9 na starem tabru, bravo, Romeo 024 med Divačo in Sežano. Super, ja, evo pa smo šli nekam, midva sva se pa za to smer odločila, ne vem sicer zakaj, ampak takole. Bova videla, če bomo šla še na tretjega, mogoče pa da ne. Jaz bom minutko dve, bom tle pogrem pa na SSB, okej? Ja, jaz pa tukaj zdaj gledam te črne kuščarje pa te stvari. Sem že SSB bil, pa sem te čisto slučajno slišal. Da rečem, se pa vračam službene poti, pa sem spotje zavil še sam. No, se ti še ljubi SSB nazaj priklopi, da še tam narediva? Čakaj, bom videl, če lahko spravim na postajo na SSB. Lej, dajva reči 3 minute, oziroma pojav se na SSB, pa bom jaz probal tam te uloviti. Ja, le, ko bom tle končal, bom na 305 ali na 310, ti dve frekvenci sem si sprogramiral, okej? Okej, vela, v redu, 7-3. 7-3, SP7S Portable, Sota. Drago 5-9, hvala. Še pojtem. Tango Alfa. Samo malo, kdo je bil Portable? Dva Portabla sta bila, S5 Tango Papa Tomi 5-9, bravo, ne, Charlie Papa 005. Se pravi, ni več Sota to Sota. Ja, ne vem, povej, ali ni. Rečemo, da ne. Da ne bomo kaj kršili. Ja, boš, se ne vem, a ni horizontalno, je tudi omejitev ali kaj, 100 metrov? Ja, tudi je omejitev, jaz sem že predaleč. Ok, nema veze, naredila sva, pa ti si dobil Charlie Papa 005, hvala Tomi. Še nekdo je bil Sota to Sota? Ja, še nekdo. Sierra 57, Mike, Sierra Portable 5-9. Super, Marko 5-9 na Charlie Papa 005, pa pol še SSB. Odlično, pol pa še tam na SSB, 10 ali pa 5, okej? Marko, vse sprejeto, hvala. Hvala, živijo. SP7S Portable, Charlie Papa 5. S54 Tango Alfa. S54 Tango Alfa, hvala za odziv 5-9 na Koprivniku. Ja, tudi za tebe 5-9, srečno 7-3. Hvala, SP7S Portable. S57 Alfa, Juliet. O, lega, še enkrat, SP7, evo zdaj pa iz Koprivnika, CP005. Ja, dobro, 5-9 si. Sem pa jaz
zdaj popravil. Odlično, odlično. Boš prišel še pol na SSB? Ja, pridem, ja. Hvala, S57S Portable. Še kdo na FM-u, Soča 57 Soča Portable, C Kosota? Ok, grem na SSB 144305 ali 310. Frekvenca prosta. C Kosota, Soča 57 Soča Portable, Charlie Papa 005. Soča 57 Velenje Portable, 57 Bravo Eko, 76 Bravo Eko. Vse sprejeto, hvala Primož. S57 Alfa Juliet 59. Sedem šest Charlie India, jaz sem 76 Bravo Eko, hvala. Drago 5976 Bravo Ekvador. Zelo lep signal tule, hvala Drago. Sierra 56 Mike Sierra Portable 3-1 Marko 3-1. Sklepna misel, Koprivnik je tudi za nama letos, imela smo namen še iti Mladi vrh, ampak so se odločili, da ne. Imamo še neke upravke. Kaj naj povem o tem vrhu? Pejte čim prej, če ne rabite kakšnih klopov. Se pravim, podrasti danes je bilo čisto lušno, zadnji spomin nanju pa obema kar malo odvraten, toliko je bilo. Pa so muhe za znoreti. Za znoreti, ja, se to sem že prej povedal, ampak ja, drugače napora nekega ne, klancov nekih hudih ne, mislim so, ampak ne toliko pa tam, ko so šla na Blegoš danes. No. Razgleda skoraj nobenega, FM gre zadovoljivo tle okrog, tako da, kaj čem reči, no pač poraščen hrib, kosmat hrib. Odkljukanje za letos, tudi nekaj SSB zves je bilo z Quansheng modulacijo. To je pa to za tale hribček. Če še niste bili, kar pogumno na njega, tisti, ko ste na novo. Se pravi, naprej še ne 5 minut vožnje do naslednjega izhodišča, mogoče 10. Zdaj takoj lahko naberijo še, če imaš. Če imaš, jaz sem paste, ko vmes raste in pomladanski, ne, jesenski podlesek in čemerika. Tako da morate paziti. Ok, 18. april 2026, se vidimo kakšen drugi dan na kakšni drugi soti, nekod drugod. Lep pozdrav od nas Božo. Tule je bilo čisto tako ogromno šavje, že kaj so šla, pa vse grmi so bili oliftani, a ne? Ja. Je bilo